Če boš danes pogledal samo en video, naj bo to ta. Ne zato, ker bi bil boljši od drugih, ampak zato, ker boš v teh besedah zaslišal nekaj, kar si dolgo časa poskušal prezreti v sebe. Joe Dispenza pravi, da se življenje spremeni v trenutku, ko se zavemo, da nismo ujeti v okoliščine, ampak v zgodbo, ki jo pripovedujemo o njih. In danes, tukaj, se lahko ta zgodba konča. Večina ljudi živi svoje življenje kot film, ki ga niso nikoli izbrali. Scenarij so napisali drugi, starši, družba, izkušnje, strahovi. Ti si le igralec, ki pozablja, da lahko prime pero in napiše novo poglavje. In to, da zdaj poslušaš te besede, ni naključje. To je tvoj trenutek. Joe Dispenza uči, da obstaja polje neskončnih možnosti energija, ki ozvanja na tvoje misli, tvoje občutke, tvoj fokus. Tvoje življenje je odsev tega, kar oddajaš. Če se vsak dan zbudiš z mislijo na včeraj, potem ponavljaš včeraj. Če čutiš hvaležnost, še preden imaš razlog zanjo, začneš ustvarjati prihodnost. Ta video ni tukaj, da ti nekaj pove, ampak da te spomni na nekaj, kar že veš, da si več kot tvoja zgodovina, več kot tvoj več kot tvoja preteklost. V tebi obstaja prostor tišine, kjer ni strahu, ni dvoma, ni bolečine, v samo čista zavest, ki čaka, da jo začutiš. Ko Joe Dispenza govori o moči ne govori o mislih, ki jih poznaš. Govori o stanju, kjer misli izginejo in ostaneš ti, opazovalec, ustvarjalec. Tam se zgodi sprememba. Ko prenehaš verjeti v zgodbo in začneš verjeti v možnost. Če poslušaš to, obstaja razlog. Morda si utrujen. Morda si izgubil zaupanje. Morda si poskušal vse in misliš, da ni več poti naprej. Ampak vesolje ni končalo s tabo. Nikoli ni. Vse, kar se ti je zgodilo, ni bilo kazen, ampak priprava. Vsaka izguba, vsaka bolečina, vsak padec, vse te je pripeljalo do tega trenutka. Do zdaj. In zdaj imaš izbiro. Lahko nadaljuješ kot prej, razmišljajoč o tem, kar ni uspelo. Ali pa se ustaviš, zapreš oči in se vprašaš, kdo bi bil, če bi verjel, da je vse mogoče? To vprašanje odpira vrata v novo realnost. Tvoje telo je navadno na staro življenje. Tvoj je zasvojen s starimi čustvi. Tvoj živčni sistem ponavlja stare reakcije. Zato sprememba ni lahka, ne zato, ker ni mogoča, ampak ker si postal kemično bitje svoje preteklosti. In zdaj je čas, da se spomniš, da nisi telo, ki misli, ampak zavest, ki ustvarja. Joe Dispenza pravi, da tvoj ni tvoj gospodar, ampak tvoje orodje. In dokler verjameš svojim mislim, jim daješ moč nad svojo prihodnostjo. Ako začneš opazovati misli brez sodbe, jih razkriješ kot to, kar so v preprosti električni impulzi, ki nimajo moči, dokler jih ne hraniš s pozornostjo. Tvoja pozornost je tvoja energija. Kamor jo usmeriš, to raste. Če jo usmeriš v to, kar manjka, raste pomanjkanje. Če jo usmeriš v to, kar imaš, raste obilje. Če jo usmeriš v strah, raste strah. Če pa jo usmeriš v mir, raste mir. To je zakon polja. In zdaj je trenutek, da se vprašaš, kam pošiljam svojo energijo vsak dan? Jo zapravljam za skrbi, za dvome, za preteklost? Ali jo vlagam v novo vizijo sebe? Zamisli si sebe kot svetlobno bitje. Vsaka tvoja misel je val, vsako čustvo frekvenca. Ko se ujameš v negativnost, se tvoje valovanje zniža. Ko izbereš hvaležnost, se dvigne. In ko ostaneš v visoki vibraciji dovolj dolgo, se tvoj zunanji svet mora uskladiti. Vesolje ne razume jezika besed, ampak jezika energije. Ne sliši, kaj govoriš, sliši, kaj čutiš. In če si utrujen od tega, kar živiš, potem moraš spremeniti to, kar čutiš, ne to, kar govoriš. Joe Dispenza pravi, če želiš novo prihodnost, se moraš počutiti, kot da se je že zgodila. To pomeni, da se naučiš čutiti mir, še preden pride rešitev. Da čutiš ljubezen, še preden pride oseba. Da čutiš obilje, še preden pride denar. In ko to počneš vsak dan, tvoje telo začne verjeti, da je to res. Ko tvoje telo verjame, da je nova realnost resnična, se tvoj svet spremeni. Ker tvoje telo je polje,
tvoj um je antena, tvoja čustva so signal. In tvoj signal kliče nazaj točno tisto, kar oddajaš. Če boš danes poslušal samo eno stvar, naj bo to: ne moreš ustvariti novega življenja iz vibracije starega jaza. Ne moreš imeti prihodnosti, če se vsako jutro zbudiš kot včeraj. Moraš izbrati drugačno energijo. Zato Joe Dispenza uči, da je meditacija vaja smrti. Umreš kot stara identiteta, da se rodiš kot nova. Ko zapreš oči in prenehaš misliti na svoje ime, svoje težave, svoj urnik, svoj svet, takrat izgineš kot nekdo in se pojaviš kot vse. In iz tega prostora lahko ustvariš karkoli. Tišina, ki jo iščeš, ni zunaj. Je v tebi. In v njej ni nobenih vprašanj, samo odgovori. Tam ni želja, samo polnost. Tam ni pomankanja, samo popolnost. In ko jo enkrat občutiš, se ne boš nikoli več vračal k staremu jazu. Tvoje življenje se lahko spremeni v trenutku. Ne, ko pride nekaj od zunaj, ampak ko se nekaj premakne znotraj. Ko rečeš: dovolj. Dovolj analiziranja, dovolj strahu, dovolj opravičil. Od danes naprej bom ustvarjal. To ni samo odločitev uma, to je odločitev duše. In ko jo sprejmeš, začne polje odgovarjati. Dogodki, ljudje, priložnosti, vse se začne sestavljati. Ni naključje, je resonanca. Če boš danes pogledal samo en video, naj te spomni na to: tvoja moč ni v prihodnosti. Je zdaj. V vsakem dihu, v vsaki misli, v vsakem občutku. Če danes izbereš novo energijo, bo jutri moral slediti drugačen svet. Zdaj se ustavi. Zapri oči. Dihaj. In samo za trenutek si predstavljaj, da si že tam, kjer si vedno želel biti. Kako se počutiš? Kakšna je toplina v tvojem telesu? Kakšen mir je v tvojem srcu? To ni domišljija, to je ustvarjanje. Ko to ponavljaš vsak dan, tvoje telo ne more več razlikovati med sanjami in resničnostjo. In to je trenutek, ko kvantno polje začne odgovarjati. Če te je to sporočilo dotaknilo, naroči se na ta kanal. Ne zato, ker potrebuješ več videov, ampak ker si pripravljen vsak dan spomniti sebe, kdo v resnici si v zavest, ki ustvarja svet iz svoje energije. To, da poslušaš zdaj, pomeni, da se nekaj v tebi prebuja. Ne dovoli, da spet zaspi. Če boš kdaj razumel eno stvar, naj bo to: vse, kar si išče zunaj, že obstaja znotraj. Joe Dispenza pravi, da ljudje, ki nenehno iščejo znake, odgovore in potrditve, pozabljajo, da jih oddajajo sami. Vesolje je ogledalo. Ne daje ti, kar želiš, ampak kar si. In to, kar si zdaj, je rezultat tega, kamor si polagal svojo pozornost. Če si utrujen od čakanja, nehaj čakati. Začni delovati iz energije, ki jo želiš čutiti. Če čakaš, vibriraš pomankanje. Če deluješ, vibriraš ustvarjanje. In to polje vedno odgovori na akcijo, ne na pasivnost. Morda se boš vprašal, kako naj začneš, ko se vse zdi težko. Začni z majhnim. Z enim vdihom v miru. Z enim trenutkom hvaležnosti. Z eno mislijo, ki govori: zaupam. Ker vsaka misel, ki jo izbereš zavestno, spreminja tvoj nevrološki zapis. In tvoja možganska kemija začne slediti novi resničnosti. Joe Dispenza razlaga, da ko ponavljaš novo čustvo dovolj dolgo, tvoje telo začne verjeti, da je to tvoja nova narava. Če vsak dan izbereš mir, tvoje telo postane mirno. Če vsak dan izbereš hvaležnost, tvoj živčni sistem preneha iskati nevarnost. In ko tvoje telo vibrira s tvojo dušo, postaneš magnet za čudeže. A ključ je v doslednosti. En dan zavesti ne spremeni življenja, tako kot en vdih ne spremeni tvojega dihanja. A vsak dan, ko izbereš zavedanje namesto strahu, mir namesto drame, vero namesto dvoma, vgradiš novo pot. Zdaj si morda na robu nečesa. Čutiš, da se stara energija drobi, a nova še ni trdna. To je sveti prostor med ni več in še ni. Tam se rojeva nova verzija tebe. Ne beži iz njega. Dihaj skozi njega. Ko ti bo težko, se spomni, tvoje telo se ne upira spremembi, upira se izgubi znanega. Tvoj um ne sovraži nove poti, le boji se, da bo izgubil nadzor.
Zato ostani v zavedanju. Ne sodbi, ne beži. Samo opazuj. Vsakič, ko ne reagiraš na star način, tvoja prihodnost zmaga. Vsakič, ko izbereš mir namesto besa, tvoje polje postane močnejše. Vsakič, ko se nasmehneš, namesto da bi se pritožil, se tvoj energijski podpis spremeni. In ko tvoja vibracija postane stabilna, se realnost prilagodi. Joe Dispenza pravi: ne poskušaj spremeniti zunanjega sveta. Spremeni svojo notranjo energijo in zunanji svet bo moral slediti. To ni filozofija, to je fizika zavesti. Zato je ta trenutek, zdaj, tvoj laboratorij. Tvoje misli so eksperimenti, tvoja čustva so rezultati. Če želiš drugačne rezultate, spremeni izvor. Ko zapreš oči in umiriš misli, tvoje telo misli, da spi. A tvoja zavest se prebudi. Takrat nisi več ujetnik materije, ampak postaneš gospodar energije. Tam se začne tvoja moč. Vse, kar želiš, ljubezen, zdravje, uspeh, mir, že obstaja v frekvenci, ki čaka, da jo dosežeš. Ne moraš je iskati, moraš jo postati. In ko jo postaneš, jo svet ne more prezreti. Morda misliš, da so drugi srečnejši, uspešnejši, bolj ljubljeni. A resnica je, da si samo pozabil, kdo si. Tvoje bistvo je ista energija kot sonce, ki sije, kot val, ki pleše, kot dih, ki te ohranja. Tvoja moč ni v tem, da postaneš nekaj več, ampak da se spomniš, da si že vse. Ko začneš živeti iz tega zavedanja, izgine potreba po dokazovanju. Ne iščeš več zunanjih znakov, ker tvoj notranji mir postane tvoj kompas. In ljudje te začnejo videti drugače ne zato, ker si se spremenil na zunaj, ampak ker tvoja energija govori resnico. To, kar čutiš zdaj, ni slučajno. To je aktivacija. To je spomin tvoje duše, da si prišel sem ustvarjati, ne preživljati. Da si prišel izkušati, ne trpeti. Da si prišel rasti, ne ponavljati. Joe Dispenza pravi: ko se prebudiš, ne moreš več spati. In ko enkrat vidiš, da si ustvarjalec, ne moreš več igrati vloge žrtve. Zato to, da si zdaj tukaj, pomeni, da je tvoje prebujenje že v teku. Če želiš, da se tvoje življenje spremeni, ne čakaj na pravi čas. On ne obstaja. Vsak trenutek, ko si zavesten, je pravi čas. Vsaka odločitev, da misliš drugače, je čudež. In vsaka sekunda, ko si prisoten, je vrata v novo dimenzijo. Ko se boš danes zvečer usedel v tišini, si reci: hvala. Ne zato, ker je vse popolno, ampak ker imaš moč, da ustvariš, kar želiš. Hvaležnost ni reakcija, je orodje. In ko jo uporabiš, se tvoje telo in srce uglasita. Joe Dispenza uči, da ko čutiš hvaležnost, še preden imaš razlog zanjo, poveš polju: zaupam. In polje odgovori: tako je. Ne potrebuješ več dokazov. Potrebuješ zaupanje. Ne potrebuješ več vprašanj. Potrebuješ prisotnost. Ne potrebuješ več govoriti o svojih sanjah. Potrebuješ jih živeti. Vse, kar boš ustvaril od tega trenutka naprej, je odraz tvoje energije. Zato varuj svoj fokus kot zaklad. Ne troši ga za dvome, ne zapravlja ga za preteklost. Uporabi ga, da hraniš vizijo, ki se rojeva v tebi. Ko boš vsak dan izbral novo vibracijo, boš opazil, da se ljudje, ki niso več del tvoje poti, umikajo. Ne bodi žalosten, to je prostor za nove. Polje se vedno uravnava po tvoji frekvenci. To, kar prihaja, bo večje, kot si lahko predstavljaš. Ampak moraš verjeti, še preden vidiš. In to je tisto, kar večina ne zmore. Oni čakajo, da se spremeni svet. Ti veš, da se mora najprej spremeniti energija. Zdaj zapri oči. Dihaj in ponovi v sebi: sem mir, sem svetloba, sem ustvarjalec. Vsaka ponovitev je ukaz vesolju. Vsaka ponovitev je signal tvoji biologiji. In vsak dih te približuje resnici, da si močnejši, kot si mislil. Če te je ta video našel, ni naključje. To je tvoj trenutek, da se spomniš, kdo si. Ne čakaj na jutri. Začni zdaj. Naroči se na ta kanal, če čutiš, da želiš vsak dan rasti,
prebujati svojo energijo, razširjati svojo zavest in ustvarjati realnost, ki jo tvoje srce že pozna. To ni samo video, to je spomin, to je povabilo. In če boš danes pogledal samo en video, naj bo ta, ker ti ne prinaša nekaj novega, ampak te vrača k temu, kar si bil vedno, zavest, ki ljubi, diha in ustvarja brez meja.